Ja. Nihče se ne gleda rad v ogledalo, ki kaže v povečavi na slabosti, napake, ki si jih sami nikoli ne bi priznali. V genialnem pesniškem videnju je Cankar Slovence in Slovencene opisal s tako ostrino, da bravca ali poslušalca prav zaboli od neugodne resnice, ki jo zvemo o sebi. Na drugi strani pa je Cankar z vso svojo zaljubljenostjo v domovino, v slovenski jezik, pokrajino, mehko slovensko naturo, ustvaril enega najlepših slavospevov, kar jih pozna naša literatura. Za povrh pa je glavna oseba te starodavne pripovedke umetnik, muzikant in tudi to ni prispevalo k popularnosti te, po mojem mnenju, imenitne zgodbe. Umetniški poklic se, čeprav si tega ne želimo priznati, še danes enači s prostitutkami in cigani in najbrž bo moralo preteči še veliko vode, da se bomo znebili pred sobom v pijanih bohemih, ki pišejo samo v alkoholnem navdihu in zato, ker nimajo drugega dela. K upravljanju teh predsodkov veliko prispeva tudi ta moja priredba, zgodba o Kurentu, ki jo ponujam v razmislek. To sem enkrat razložil. Ja. To je zdaj taka zgodica. Tlele sem še enkrat pisal, o prizoriti Kurenta dolgo razmišljam. Kurent je v meni že odkar sem na dan in tako naprej v prizoru na Tendoru. On ima nek križev pot. Pot. Umetnik bohem potuje po tej Sloveniji, vidi ti zajebanost. Jaz sem pa predvsem vzel ven njegovo prešerno Ljubljano. No in... Se upravičujem, Robi pride za 10 minut. Prav, vse okay. Se ne pogovarjam, sva že not. Cankar je že, v katerem biča politikanstvo, karjerizem, pijanstvo, revščino, pisatelj misli sabi, Sapio Krona z najlepšimi ljubezenskimi izjavami o domovini, slovenskem jeziku. Dogodki, ki jih pisatelj opisuje, so živi za vse večne čase, in skoraj da ne čutimo stoletne razdalje, ki nas loči od nastanka tega dela. Priredba in tako naprej je seveda moje videnje, branje tega besedila in tako lahko da ima še noviš. In zdaj sem, takrat sem imel, to je eden na moj portret, ki mi ga narisil prijatelj, to je Kogorc, ne vem, da poznaš. Tole so to in imel sem pa tudi na dvorišču, čega drugega antikvariata. Skratka, ta, tle imam sem delil, celo ta, takle križ imam razpeljo doma. Ja, to so rekli. Tako razpeljo. Ja. In potem imam pa, to je delil, tale med prijatelj, pa skrb ste doma razčajni, nač posebega. Na takole hišco, vidiš, cirkuca, hribček, vidiš, na taki železni palci. Ja. Potem rabim samo še stol, ja. Harmonika, to je muskota. To je tako, da bi se že vse nadejeno. Ja, nima. Lahko ga spremeniš, ne? Ampak ga je treba pustiti osloveniti. Ja. Ne bi ravno narodna noža, ne bi ravno cape, ali kaj. Ja. On igra tudi... Daj, ne smel sem tam slikal. Jaz sem Mikici pa, ja, nimam občutka, da je mrzlo. Dobro. No, ti kar naš ime, tisto svojo kamero. On igra. Zgodba je pa tak. Zajemac, rojen že kot siromak, kot revček, razumeš? Ne ve, kaj bi sam sabo. Vse bom ti odigral te, ni problem, zame bom ga malo rok držal, razumeš? Ja. Zato, da se ne bom zdaj pretavo produciral, ne, ker jaz ga znam, ne, malo. Ja. Sem pa že streno nosil se te, ne, in možgani mi že malo, razumeš, tekajo, ne? Ja. Sem vsega učil, ga znam. Igra pa, je pa violinist. Aha, ja. On sreča hudiča v gozdu, aha, ki mu podari violino. Prav, ko boš ti zaigral na te violino,
Razumeš, bojo vse v naravno šlo za tabo. In potem to se tudi zgodi. Ampak za proti uslugo mi moraš pa zapisati dušo, ne? No, to je ta stara, zato se to imenuje pripovedka. Zastopiš? Ja. No, to je vic, ne? Ker to so te stare legende, ne, o tem, kako zapišeš hudičo dušo. V bistvu je pa to slovenski umetnik, da pol klošar, lahko tudi ni klošar, ker mi klošarjev sploh nimamo, mi imamo sam pijanca. Ne. Pri nas ta figura klošarja sploh ni v zavesti. Ni v zavesti figura klona, ker pri nas Slovenci ne marajo cirkusa. Ja. Ker jim smrdijo kamele, kurac smrdi, ti smrdi tam. Kdo to vohol, ta drek? Nimajo tega finga občutka za to, kar imamo vsi narodi, imajo, recimo, vidijo v rdečem nosu, v cirkusantu, v pavlihi, vidijo nekaj posebnega, vidijo nekaj, kar je več. Slovenic pa vidi, to je neč. Kaj pa pojde? Prejmo na puli, trojina. Razumeš? Zato ta figura pri nas še ni, ta figura pri nas ne stoji. In jaz bi rad, da bi nekako bilo, a je to pol narodna noša, ne, da še ni. Veš, ne imam je tak šar pa tak čudni klobuk, pa ne bi šla imel rečko maljena, tak. Ja, meni je zanimivo, da prima, ker je zelo vidim, da bi... Kaj sem jaz to zgodni noter prišel? Meni je Ivica rekel, da se poslušal, da ste se dobili. Ja, to že. In da ste super naredili. Ja, se vidi, se jaz to super naredim, veš. In je bila stvar taka, da... zdaj pa, seveda ne vem, koliko Ivica nima časa, koliko sem videl, je neko režijo ali kar to neko sodelovanje prevzame Robi. In vse, kar je pa meni Robi rekel, pa je bilo to, da bi to nekako poskušali malo moderno, sodobno narediti. Ja, sej. In mene zanima, kaj si, mislim... Kaj je tole pospravo, ne? Ne, super je, kaj bo, vse delamo, ne? Ja. Sej, nisem šminkeri, jaz nisem šminkeri. Veš, ti se boš režiral to? Ne, mislim, da bo Robi režiral. Vse skupaj. Ampak se mi pa zdi to taka stvar, da... Upletam not. Ja. No. Veste, kako se je ta zgodba začela.